V začetku leta 2023 so pred zdravstvenim domom Ptuj izvedli predajo 6 novih vozil. Na tem dogodku je direktorica doma Metka Petek Uhan spregovorila o delu v letu 2022 in načrtih za leto 2023. Zdravstveni dom Ptuj izvaja številne dejavnosti in programe, ki so bili nekateri v zadnjih 2 letih zaradi koronavirusa zelo prilagojeni. Zaposleni v domu so se v lanskem letu kljub težkim razmeram trudili izpeljati večino začrtanega delovnega programa. Leto 2022 je dejansko se nekako nadaljevalo tisto v leto 2021, kjer je bil še vedno prisoten COVID. Čeprav smo dejavnosti opravljali, moram reči, bili so seveda tudi izpadi zaposlenih, vendar smo to nekako pokrivali. Bilo je nekoliko bolj mirno kot leto 2021, pričakujemo, da bomo tudi, moram reči, pozitivno poslovali. V letu 2022 so dobili kar nekaj dodatnih programov. Smo dobili dodatni program dermatologije, ker prej smo imeli samo 0,2, sedaj imamo v bistvu cel program. Potem smo z ozirom v splošnem dogovoru dobili dodatni kader v okviru splošne ambulante in sicer to so administratore, ker smo jih tudi zaposlili. Potem smo dobili komplet ekipo nujne medicinske pomoči in sicer, ker smo zaposlili 11 diplomiranih oziroma srednjih reševalcev. Se pravi, da imamo zdaj 2 ekipi. Se pravi brez zdravnika in eno z zdravnikom. Ob standardnih dejavnostih in programih, ki jih bodo izvajali, si v zdravstvenem domu Ptuj v letu 2023 najbolj želijo ponovno infrastrukturno nadgradnjo. Nekako pričakujemo, da bomo tudi v letu 2023 pričeli pridobivati dokumentacijo za nadgradnjo trakta A, kjer smo že mislili, da bomo v letu 2022, vendar na to ni uspelo, kajti nismo dobili izvajalcev, ki bi nam pač lahko naredili vse potrebne korake do tega, da pridemo do gradbenega dovoljenja. Tako da bomo, upajmo, to uspeli v letu 2023. Novi prostori bodo namenjeni točno določenim dejavnostim. V nadgradnji trakta A predvidevamo, da bomo, ker potrebujemo nove prostore za splošne ambulante, da bodo splošne ambulante, mogoče še kakva druga specialistična ambulanta, potem prostore za patronažno službo. Tako da, kaj ne rečem, vedno potrebujemo, če pridobivamo nove dejavnosti, je potrebno zato tudi potem v postopku tudi novi prostori.